Hello. Hello. Hola. Thank you for coming here. Thank you for having me here. I feel honored. Najlepša hvala, da ste me povabili. Veliko veselje mi je in čas, da sem danes tukaj z vami. Res sem proganjen, da sem lahko tukaj z vami. Danes sem tukaj zato, da vam povem zgodbo, ki bo malce dolga in zato iskreno upam, da imate dovolj časa, da boste lahko prisluhnili. Because I'm telling you this story. Povedal bom celo zgodbo, zaradi tega, da boste lažje in bolje razumeli, da jo boste lahko tudi uporabljali in se iz nje naučili. Spoštovane gospe in gospodje, naj se vam najprej predstavim. Ime mi je Hjörvar Torfason. In tukaj sem zaradi tega, ker sem odigral svojo vlogo kot vodja in kot načrtovalec raznih ukrepov znotraj revolucije Lomcev v Islandiji v zimi med letoma 2008 in 2009. Islandija je majhna država, obsega le 103 tisoč kvadratnih kilometrov in šteje le 320 tisoč prebivalcev. Moja zgodba, tako kot vse zgodbe, ima številne plasti. Da boste lažje razumeli mojo zgodbo in vlogo, ki sem jo odigral, mi dovolite, da najprej povem, kdo sem in zakaj počnem, kar počnem. Sem islandski igralec, režiser, pišem tudi besedila, sem pesnik, in sem borec za človekove pravice ter aktivist. Ne pripadam in se ne štejem za člana nobene politične stranke in tudi ne nobene verske skupnosti. Vse se je začelo, ko sem bil star 20 let. Takrat sem delal kot uradnik v velikem podjetju v Reykjaviku, naši prestolnici. Zaposlen sem bil malce več kot eno leto, in lastniki podjetja so mi ponudili, da bi postal poslovodja, se pravi, da bi me povišali v poslovodjo. To je bila precejšnja čast in nekaj precej nenavadnega za osebo, ki je bila tako mlada, ki je pri zgolj 20 letih dobila takšno možnost. Lastniki so bili nad vse presenečeni, ko sem prosil, da mi dajo teden dni časa, da o njihovi ponudbi razmislim. Tisti teden je bil zares težek zame in porabil sem in preživel veliko časa med sprehodi, ko sem bil sam seboj in sem o ponudbi razmišljal. Ko je teden dni minil, sem zavrnil ponudbo in sem tudi odšel iz tistega podjetja. Razlog, zakaj sem to storil, je bil preprosto ta, da sem vedel, da sem homoseksualec. V tistih dneh je bilo to nekaj, česar se v Islandiji nikakor ni toleriralo. Ne le to, homoseksualci smo veljali za zločince in za ljudi, ki nadlegujejo otroke. Zato je zoper nas bila propaganda močna in povsod. Sicer je nekaj let pred tem istospolna usmerjenost postala tudi zakonsko dovoljena, tako da nisi več končal zaporu kot zločinec, pa vendar ni nikjer potekala neka pravična razprava o homoseksualnosti. V časopisih se je dalo zaslediti le močno propagando strani homofobov. Zaradi tega sem se počutil zelo osamljenega, izgubljenega in kamorkoli sem se obrnil po informacije, po podatke o istospolni usmerjenosti, sem dobil podatke, ki so bili v nasprotju z mojimi občutki in čustvi. V svojem srcu sem namreč vedel, da zagotovo nisem zločinec. Nekateri ljudje so mi rekli, pa dej nehaj že s tem, dej najdi si eno punco, poroč se že in vse bo v redu. I got myself a new job. Poiskal sem si novo delo, sicer sem začel delati kot delavec v gradbeništvu. Obenem pa sem se tudi učil igranja v zasebni šoli vsak konec tedna, zato da bi na ta način lahko premagal svojo negotovost in sramežljivost. Pod vodstvom in mentorstvom svojega učitelja igranja so me takrat sprejeli tudi v našo nacionalno akademijo za igranje, na kateri sem tudi diplomiral kot igralec maja 1970. Tri leta pozneje, leta 1973, sem že bil zelo dobro znan in tudi uspešen umetnik.
V tistih treh letih sem med drugim posnel dve plošči s svojimi pesmimi, igral sem tako v filmih kot na odru, nastopal sem na televiziji, nastopal sem na radiju, imel sem različne koncerte, delal sem kot režiser v gledališču in tudi nastopal kot fotografski model. Moja prihodnost je bila krasna. Predvsem zaradi tega, ker sem počel točno to, kar so mi rekli, da moram početi. Ampak tam, kjer sije sonce, tam so tudi sence. Dejstvo je ostalo, da sem bil še vedno homoseksualec, gej. Rečeno mi je bilo, da naj nikoli o tem ne govorim v javnosti zaradi tega, ker bi sistem uničil svojo kariero. Zasebno me nihče glede tega ni nadlegoval, zaradi tega, ker sem bil znan, ker so me poznali in slaben. Obenem pa sem poznal in vedel za zgodbe ljudi, ki so jih pretepali na ulicah, ki so jih napadli na lastnih domovih, ki so izgubili službo, ki so morali zapustiti najeto stanovanje ali pa so morali oditi iz restauracij ali drugih javnih krajev in ki so jih celo lastni družinski člani prijavili ali pa celo najhuje od vsega, ki so naredili samomor. In zakaj? Zaradi tega, ker so izvedeli drugi, da so homoseksualci. To je bil njihov zločin. Homoseksualci so takrat živeli v stalnem strahu. In to je bil odnos, ki se je nasplošno do njih toleriral. Seveda sem bil zaradi vsega tega precej nesrečen, ampak nisem vedel, kako naj ravnam v zvezi s tem. Leta 1971 pa sem preživel nekaj mesecev v Kevinavnu, kjer sem študiral in kjer sem tudi sodeloval v političnem gledališču. Tam sem kmalo prišel v stik z gejevsko organizacijo F48, imenovala se tako zaradi tega, ker je bila ustanovljena leta 1948. V njihovi knjižnici sem našel razne materiale, obenem pa sem se tudi s člani pogovarjal in na ta način preučeval zgodovino homoseksualcev v Evropi. Naučil sem se veliko in to mi je dalo navdiha. Želel sem si, da bi tudi na Islandiji ustanovili gejevsko organizacijo. Čas je menil in vse, kar sem počel, več let je bilo to, da sem govoril o tem, kako je potrebno zagotoviti enakost tudi za homoseksualce, ne da bi pri tem razumel, da je potrebno za to, da nekdo uresniči svoje stanje, narediti več kot zgolj govoriti. Nekega dne pa sem spoznal, kakšna je moč, ki je skrita v tem, da si preprosto znan in slaven. Tega poprej nisem vedel. Tako sem po letu 1975 v intervjuju, ki je še danes znan kot intervju stoletja na Islandiji, se razkril in postal prvi odkriti homoseksualec v svoji državi. S tem, ko sem to storil, se je moje življenje drastično spremenilo. Praktično sem čez noč sem postal persona non grata. Ljudje niso hoteli več poslušati moje homoseksualne glasbe ali pederske glasbe, kot so se celo izražali. Moje plošče se niso prodajale več. Radijske postaje niso več hotele predvajati moje glasbe. Kar naenkrat nisem imel več kaj početi. Ni bilo več dela zame, ne v gledališču, ne nikjer drugje. Živel sem v nenehnem strahu, ob nenehnih grožnjah in tako sem bil na koncu tudi prisiljen v izgnanstvo. Preselil sem se v Kevinavn in na neki točki sem se odločil, da bom naredil samomor, da bom storil samomor. Ampak v tistem trenutku, ko sem bil na tem, da bom to storil, sem spoznal, da sem bil na tem, da bi prehitro obupal. Takrat sem spoznal, kaj lahko sploh počnem s svojim življenjem. Spoznal sem, da če ne bom obupal, bom pomagal sebi, pa tudi drugim. S tem, da se bom boril za pravico, da sem to, kar sem. Vprašal sem se preprosto vprašanje. Če nisi to, kar si, kdo za Boga si? The unemployment in Denmark was high in those years. V tistih letih, še posebej letih 76 in 77,
je bila stopnja brezposelnosti na danskem velika, zato sem prijel za kakršnokoli delo. Pomival sem posodo, pomival sem tla in tako sem zaslužil dovolj denarja, da sem lahko obiskal Islandijo. V tistih letih sem se veliko naučil o sebi, naučil sem se, kako pozitivno nasloviti težke situacije in kako iskati rešitve, ne da bi se izgubil med samimi težavami. Potem, ko sem se razgalil, preprosto namreč nisem mogel dobiti službe na svojem strokovnem področju na Islandiji. Res sem se trudil, da bi jo, ampak vse, kar sem dobil v obraz, so bile žaljivke ali pa jasno izražen neinteres. Celo številni homoseksualci na Islandiji so mi povedali, takšni, ki sem jih poznal, da se ne bodo pogovarjali z mano na ulici, če me bodo srečali, zaradi tega, ker bi potem vsi ostali vedeli, da so homoseksualci tudi oni. Vprašal sem jih, da če bi me videli na ulici pogovarjati se z bankirjem, ali bi potem sklepali, da sem direktor banke tudi sam. Zaradi tega, ker sem imel gledališke izkušnje, ker sem sam pripravil svoje pesmi, napisal svoje pesmi in besedila, zaradi tega, ker sem znal pripovedovati zgodbe, in ker sem dejansko želel govoriti ljudem, kako raznoliko je življenje, ne da bi se jim vsiljeval, sem se jih dotaknil, sem se jih znal dotakniti. Vedel sem pa, da ni dobro govoriti o določenih stvareh, kot je recimo homoseksualnost, kot je cerkev, kot je religija, zaradi tega, ker so bile to preprosto prenevarne teme. Prepričan pa sem bil, da bo nekega dne nastopil čas, ko se bomo tudi teh dotaknili in tudi to se je dejansko zgodilo. Ko pa se je to zgodilo, nisem bil več sam in lažje sem jih naslovil. Tako sem začel ponovno obiskovati Islandijo, potoval sem po domačem otoku, obiskoval sem vas za vasjo in imel svoje koncerte. Na samem začetku na koncert ni bilo nikogar. Najemal sem zadružne dome, oglašal svoje koncerte in ker sem preprosto plačal najemnino za prostore, se je iz varnostnih razlogov na mesto samem moral pojaviti hišnik. To je bila pa tudi edina oseba, ki se je pojavila. In ker ni bilo nobenega drugega tam kot hišnik, sem preprosto v hišniku igral svoje pesmi in povedal tudi nekaj zgodb. In potem šel v naslednji kraj, na naslednji koncert. Leto pozneje sem šel na novo turnejo po svojem. Pojavil sem se v istih vaseh in na svoje presenečenje ugotovil, da je tam čakal hišnik, svojo družino in prijatelji. To me je naučilo veliko. To me je naučilo razmišljati na določen način in zato sem se ponovno vračal leto za letom. Bil sem ljuden, bil sem trezen, bil sem urejen. Moj namen je bil ta, da bi dokazal, da imam svojo nadarjenost. In delovalo je. V tistih letih so bila amaterska gledališča v Islandiji zelo priljubljena in vsaki mali vasici je bila gledališka skupina, v kateri so nastopali amaterji. Že preden sem se predstavil javnosti kot homoseksualec, sem z nekaterimi od njih sodeloval, zato so bile te skupine zelo vesele, da je z njimi sodelovala oseba, ki je bila profesionalec na svojem področju in z njimi sem se tudi zelo dobro razumel. No, te skupine so postale moje največji podporniki in delo z njimi je začelo predstavljati največji vir mojega prihodka, s katerim sem lahko podpiral svoje delo, svoje tekstopisstvo in tudi svoje koncerte. Obenem me je to naučilo, da se največ naučiš sam, ko učiš druge. Kar je pa meni osebno najbolj takrat pomenilo, je, da je bilo vse več ljudi, ki so poslušali to, kar sem imel povedati in o čemer sem imel peti. Bolj ko sem potoval, več ljudi sem spoznal, ljudi, ki so me prepričali v to, da počnem prava stvar. Kar nekaj časa je bilo potrebnega, da sem prepričal homoseksualce, da so se začeli boriti za svoje pravice. Seveda so se bali in imeli so tudi vse razloge za to. Pa vendar mi je maja 1978. Končno uspelo
spraviti skupaj nekaj ljudi, da smo lahko začeli delovati kot organizacija, ki se je ukvarjala s pravicami istospolno usmerjenih. Organizacija je prevzela ime Organizacija 78. leta. Na samem začetku je večina članov prihajala skrita v črne kapuce, zato da je na ta način skrila svoj obraz, kadarkoli so se pojavili v javnosti. Počasi pa so se pogledi javnosti na naša gejevsko vprašanje spremenili. Družba se je začela zbujati, je ugledala malce zadeve in se je začela bolj zavedati človekovih pravic, zato kapuce niso bile več potrebne. Nadaljeval sem svojim delom, z leta v leto je moja publika naraščala in tudi vse več spoštovanja me namenjala. Podobno je veljalo tudi za našo organizacijo in za njene trdo delujoče in pametne člane. Veliko časa je potrebnega za to, da spremenimo družbo, ni pa to nič nemogočega. V začetku leta 1982 me je mladi mož v nabitopolnem islamskem kulturnem domu v Kebenavnu poskušal ubiti. Življenje mi je rešilo to, da sem preprosto videl odsev noža in sem tako lahko premaknil svoje telo, da je nož spolzel po mojem prsnem košu in me zgolj ranil. Začel sem močno krvaveti, nastopil je šok in tudi ljudje okrog mene so bili precej šokirani. Zato je Mladeničev uspelo zbežati. Leta 1991, ko sem v izgnanstvu preživel 15 let, sem se odločil, da se bom vrnil nazaj v svojo domovino. Preživljal sem se s tem, da sem nastopal v gledališču, da sem imel koncerte, imel sem tudi svoje podjetje, ki je snemalo plošče in podobno. In seveda sem se nenehno ukvarjal tudi s človekovimi pravicami in vse to sem poskušal tudi zrcaliti, kaj se dogaja v družbi, torej v svojih pesmih in v svojih zgodbah. Maja 2008 je istospolno usmerjenim ljudem na Islandiji uspelo pridobiti enake pravice, kot jih imajo drugi ljudje. Potrebnih je bilo 32 let. Od tistega prvega dne, ko se je vse začelo. Ampak uspelo nam je, to pa zato, ker smo sodelovali skupaj, ker smo na ta način oblikovali solidarnost in ker se nikoli nismo odpovedali snu o boljši družbi. Včasih sem se doma šalil, da sem brez dela. Ampak življenje poskrbelo še za en prevrat. In July 2008 je mladi mož, ki je prihajal iz Kenije po imenu Paul Odor Ramses, zaprosil za politični azil v Islandiji skupaj s svojo ženo in novorojenčkom. Doživel je to, da je bil brutalno izgnan strani oblasti in iz države. Ljudje so bili besni. Česa takšnega naša družba poprej ni doživela. Sledil je manjši protest in to je bilo to. Zame pa to ni bilo dovolj, zato sem začel sistematično protestirati zunaj pisarne ministra za pravosodje. To sem počel sistematično vsak dan ob 12. uri, pri tem sem se poslušal svojih izkušenj in svojega pridobljenega znanja. Ljudi sem prosil, da mi pomagajo, poklical sem druge umetnike in tudi svoje prijatelje, da pridejo in da tudi predstavijo razne govore. Stopil sem tudi v stik s Polovo odvetnico, ki mi je povedala, da se bo zoper odločitev ministra za pravosodje pritožila, tudi uradno. Ampak da je za pripravo pritožbe potrebnih nekaj dni, zato sem jih dejal, da bom to takrat vsak dan protestiral. Tistega dne, ko je odvetnica predala svojo pritožbo, sem prenehal s protesti in javno oznanil, da ima minister natančno mesec dni časa, da Paula Ramsesa pripelje nazaj v Islandijo in mu tam ponudi možnost pravične obravnave.
Po mojem mnenju je bil Pol skupaj s svojo družino upravičen do našega državljanstva kot upravičilo za takšno grozno obravnavo, sem dodal. Moja prijateljica, tudi aktivista, Brigita Jonstotir, ki je sedaj tudi v parlamentu kot poslanka, se je postavila za Pola in naredila neverjetno delo s tem, da je zbrala na tisoče podpisov, s katerimi je podprla njegovo plat. Natančno mesec dni kasneje, avgusta, Pola Ramsesa pri nas še ni bilo. Zato sem se skupaj z nekaj sto ljudmi odpravil ponovno na protest. Pomočnik ministra mi je povedal, da je minister javno oznanil, da bo še avgusta pripeljal Pola nazaj na Islandijo. Rekel sem mu, da sem to prebral sicer v časopisu, ampak da politikom ne verjamem, pa tudi, da minister ni povedal, katerega leta, katerega avgusta se bo to zgodilo in da bom zaradi tega protestiral, dokler Pola ne bo nazaj. To sem izjavil na četrtek. Naslednji torek je bil Pol Ramses spet v Islandiji, kjer je bil deležen pravične obravnave. Danes je islandski državljan in živi pri nas skupaj s svojo ženo in dvema sinovoma. Človekove pravice so temeljni kamen v našem življenju. Neverjetno pa je, da smo pogosto jih pripravljeni žrtvovati zato, da bi pridobili bodi si oblast ali denar ali pa v imenu gospodarske rasti. Koruptivnost je del človekove narave in je močno prisotna kot lastnost v naših kulturah. V zadnjih letih smo videli, kako se je povzdignila na način, ki ga nismo nikoli poprej videli in kako je pravzaprav sedaj že zunaj nadzora. Zato moramo mi kot državljani vzpostaviti in vzdrževati dialog znotraj naše družbe, da bi z njim lahko obvarovali svobodo pred oblikami nasilja in pred zlorabo oblasti. We, the people, are invisible to the power people. And yet, we count when needed. Ljudje na oblasti nas, običajnih ljudi, preprosto ne vidijo. Razen takrat, ko nas potrebujejo. Ampak, ko pride do tega, ko je to potrebno, smo prav mi, ljudje, tisti, ki imamo moč. Takrat, ko politiki, ki pripravljajo zakone, in ki trdijo, da ščitijo z njimi našo družbo, prodajo svojo dušo ljudem z denarjem, takrat pohlep začne delovati v dobro le peščice in zaradi tega številni trpijo. Pohlepni ljudje nikoli ne delijo ničesar. Ne briga jih za druge, briga jih zase. Po mojem mnenju so tako imenovana kazniva dejanja belih ovratnikov najhujša med vsemi kaznivimi dejanji. Naša demokracija se je prelevila v plutokracijo. Sistem, ki ga imamo, služi le peščici, ne večini. Ta sistem je postal tudi najhujše sužnje lastniško tržišče, ki ga je svet doslej doživel. Vrzel med revnimi in bogatimi se veča iz dneva v dan. Finančne krize so ljudje po vsem svetu izgubili svoje domove, prevzele so jih banke. Zaradi dolgov so se razšle družine, ljudje so izgubili svoje prihranke, banke so jih prevarale, številni ljudje niso našli drugega izhoda in so si preprosto vzeli življenje. Obenem nam globalizacija zastruplja hrano, krade vodo in uničuje naravo. Kaj lahko storimo? Lahko se borimo, a mirno, v duhu družbe, v kateri želimo živeti.
Jasno moramo povedati, kaj je dovoljeno in kaj ni, kaj pričakujemo in česa ne pričakujemo. Med seboj moramo podeliti svoje izkušnje, svoje znanje in tako postati združeni in solidarni. Po vsem svetu milijoni in milijoni protestirajo in se oblikujejo v različne organizacije za to, da bi se lahko borili zoper takšno nepravičnost. Danes imamo krasno novo orodje, ki nam pomaga pri sporazumevanju in pri tem, da si delimo svoje upanje, svoje sanje. To je internet. Uporabimo ga. To smo dolžni za svojo prihodnost. Dolžni smo, da se spopadamo s to nepravično situacijo. Tega ne počnemo iz maščevanja. Borimo se za boljšo družbo, za boljši svet, za nas vse. V današnjih časih smo mi, državljani, tisti, ki moramo biti varuhi družbe. Protestirati moramo. In pri tem se poslužiti pravega načina razmišljanja, pravih razlogov, pa tudi domišljije. To je delo, to je naloga, ki ne dopušča praznikov, ki ne dopušča počitnic. Po vsem svetu ljudje protestirajo in ti protesti so močnejši iz dneva v dan. Ko protestiramo, smo pozorni. Pri tem moramo poskrbeti, da skrbimo in poskrbimo za vse, da si delimo vire med seboj in da ti viri niso namenjeni le peščici. Veliko ljudje, ki mi povejo, da jih politika ne zanima. Kar me čudi zaradi tega, ker politika je naše življenje in se dotika našega življenja. To, da se nekdo zanima za politiko, še ne pomeni, da mora biti član neke politične stranke. Politika ni last političnih strank, tako kot si tudi ptice nalastijo neba. Sam menim, da je naloga umetnika ta, da kritizira družbo, da pomaga ljudem stvari videti tudi na drugačen način, iz drugega zornega kota, in da kritizira politike in politične stranke. Takšna kritika je pravzaprav oblika ljubezni. Pri tem se seveda moramo poslužiti razuma. Ampak ne smemo pozabiti tudi na tisto nevidno, nedokazano, na naša čustva, na naše kulturne korenine, ki jih ne moremo vedno preleviti v razum. Temu pravimo ustvarjalnost. In ustvarjalnost dobro sodeluje z razumom. Naj se zdaj popeljem v leto 2008, 6. oktobra, se je pri nas na Islandiji zgodil tako imenovani dan zloma. Tistega dne je naš ministerski predsednik Geir Harde, vodja neodvisne stranke, na nacionalni televiziji podal zelo dramatičen in osupljiv govor, ki ga je končal z besedami: Bog blagoslovi Islandijo. Ta zaključek govora je tako meni, kot tudi številnim drugim, zvenel kot začetek, kot da bi se bila začela tretja svetovna vojna. In na nek način se tudi je. Le da se tokrat ni začela vojna, ki bi bila izbojevana z strelnim orožjem in z bombami, temveč vojna, ki je potekala z denarjem, s pohlepom, s korupcijo. Takrat je prišlo do zloma treh največjih islandskih bank. Pravi je, da je to bil največji, najhujši finančni zlom v zgodovini človeštva. Pravzaprav je šlo za enega izmed 10 največjih finančnih zlomov in znotraj te prve deseterice najdemo islandske banke na mestih številka 3, 6, 9 in 10. Pričemer ne gre pozabiti, da je Islandcev vsega skupaj 320 tisoč. Za večino Islandcev je bilo to nekaj neverjetnega. In dejansko nismo razumeli, kaj se pravzaprav dogaja. Bili smo zmedeni in prestrašeni. Preprosto bili smo v šoku. Kako se je lahko to zgodilo? Še predtem so nam govorili, da je Islandija veljala za eno izmed najbogatejših držav na svetu, potem pa smo čez noč pristali med najrevnejšimi in najbolj zadolženimi.
po mnenju politikov in bankirjev se to preprosto zgodilo, kar tako. Glede tega niso mogli ničesar narediti, kar je seveda pomenilo, da za to niso bili nikako odgovorni. Mi, ljudje, pa naj bi preprosto nadaljevali svojim življenjem, kot da se ni nič zgodilo, in naj bi jim pustili, da sami poskrbijo za vse. A mi, ljudje, se s tem nismo strinjali. In tako prišlo do občasnih protestov tu in tam. Taki tipični protesti so bili to, nič kaj pretirano organizirani. Slišal sem, da poteka protest pred nacionalno banko, pred narodno banko, in zato sem se odločil, da grem tudi sam tja, da bom videl, kaj se dogaja. Tako sem prišel nekam, kjer pravzaprav ni bilo pravega protesta, ampak kjer se je nekaj dogajalo, kjer je bila ena skupina jeznih oseb, ki so tam stale in pravzaprav niso vedele, kaj ne počnejo. Vse, kar so počeli, je bilo to, da so kričali jezne besede. Takrat sem ljudem oznanil, da bom... Takrat sem ljudem oznanil, da se bom sam vsak dan pojavil pred parlamentom ob 12. Vsak dan ob 12. I placed myself in front of the parliament building. I asked every person who walked by. In ljudem postavil dve vprašanja. Ali mi lahko poveste, kaj se pravzaprav dogaja v tej državi? In ali se vam sanja, kaj lahko v zvezi s tem storimo? Kmalu sem ugotovil, da so ljudje preprosto preplašeni in zmedeni. Nisem odnehal. Vsak dan sem stal tam ob isti uri, na istem mestu in se z ljudmi pogovarjal. Kmalu sem spoznal, da obstaja potreba potem, da organiziramo večji sestanek, nekakšen forum, na katerega bi povabili tudi dobre govorce, ki bi obrazložili situacijo. Tako sem najel ozvočenje in tudi veliko vozilo in zaprosil za vsa potrebna dovoljenja pri oblasti. Poklical sem nekaj prijateljev, ki bi podali svoje govore in obenem sem upal, da bodo mediji opravili svoje delo in to je, da bodo obvestili ljudi. Mediji pa tega niso storili, zaradi tega, ker so bili pod nadzorom, še vedno so nadzorovani in še vedno so v lasti političnih strank ter njihovih prijateljev. Zato se je bilo treba poslužiti novih medijev. In internet je takrat postal naše najpomembnejše orodje. Tako sem teden pozneje bil pred našo parlamentarno palačo, ampak tokrat skupaj s tisoči jeznih protestnikov, ki so se pridružili temu sestanku na odprtem. Seveda je težko obravnavati tisoče in tisoče jeznih in obupanih ljudi. Jezni ljudje želijo napasti, želijo uničiti, želijo preprosto se skričati. Jeza je lahko zelo uničujoča, če ji dovolimo, da prevzame vajeti. Lahko pa je zelo koristna, če znamo z njo pravilno ravnati. Jeza je obenem zelo pravična sama po sebi. Zato sem takrat na tem sestanku ljudi prosil, naj se zazrejo v osebo, ki je stala poleg njih, naj se z njo pogovorijo, naj z njo podelijo, kakšne so njihove največje skrbi in naj preprosto uporabijo svojo jezo na pozitiven način, naj postanejo prijatelji. Tisti sestanek, kot vsak naslednji sestanek, sem začel tako, da sem najprej povedal, da so naši protesti miroljubno zasnovani in da ne bomo tolerirali nasilja. Uporabili bomo zgolj naše možgane in se ne posluževali pesti. Obnašati se bi namreč morali v skladu z družbo, v kateri želimo živeti. Tam smo bili zato, da bi zmagali in ne zato, da bi izgubili. Ampak seveda je to nekaj, kar zahteva svoj čas. In vprašal sem jih, ali se strinjate s tem? In na tisoče ljudi je zakričalo, da, strinjamo se. In vprašal sem jih,
ali se želite še enkrat srečati, želite imeti še en sestanek na istem kraju, ob istem času, čez teden dni. In na tisoče ljudi je zakričalo, ja. Ampak takrat še nisem vprašal ljudi, kaj želite. Sama ideja, sama po sebi, ne pomeni nič, če ne postane neka akcija. Posameznik lahko nekaj štarta, ampak rezultatov ne bomo dosegli, če ne bodo pri tem sodelovali tudi drugi ljudje in če ne bomo delali skupaj. Sam sem vedno deloval tako, da nisem pomemben jaz, ni pomembna ednina, pomembni smo mi, pomembna je množina. Pomembno se je organizirati in skupaj udejanjati ideje. Zato sem ljudi preprosto prosil, naj mi pomagajo. It wasn't enough to stand and protest just because ni namreč dovolj, da protestiraš samo zaradi tega, ker si jezen. Potrebovali smo nekaj, kar bi nas združevalo, kar bi nas zbližalo. Zato sem šel med ljudi vsak dan posebej in jih vprašal, kaj pravzaprav želimo. In počasi so stvari postale jasne. Potreboval sem 3 tedne, da sem dejansko pripravil tiste 3 zahteve, ki so bile jasne in prisotne pri vseh. In potem sem vprašal množico, ali se strinjajo s temi zahtevami. Prvo vprašanje je bilo, ali se strinjate, da mora vlada odstopiti? Strinjamo se, je bil odgovor tisočih. Drugo vprašanje, ali se strinjate, da mora uprava finančnega nadzornega organa v naši državi odstopiti? Strinjamo se, je bil odgovor tisočih. In tretje vprašanje je bilo, ali se strinjate, da mora uprava Narodne banke odstopiti? Strinjamo se, je bil spet odgovor tisočerih. Te 3 zahteve so bile tiste, ki so nas združevale, ki so nas povezovale. To je bil naš glavni namen. Pogovarjali smo se tudi o tem, da potrebujemo novo ustavo, ampak to je bila neka druga zahteva, ki jo bi udejanili pozneje. Odločili smo se, da bomo miroljubno demonstrirali vsako soboto ob 3 popoldne pred zgradbo parlamenta. Nekaj mojih prijateljev je podpisalo dokument, potem smo začeli delovati bolj organizirano v obliki gibanja, ki se je imenovalo Radio Folkskins, kar pomeni glasovi ljudi. Prijatelji pa so mi vseeno morali obljubiti, da ne bodo nikoli posedli v moje delo, temveč da bodo pripravljeni me podpreti po dnevi ali po noči, če bo to potrebno. In to so tudi storili. Vedeli so tudi, da bom tistega dne, ko bomo dosegli naš cilj, preprosto prenehal delovati v tej smeri. We started writing letters to the ministers and other power people, asking them for meetings. Tako smo začeli pisati pisma različnim ministrom in tudi drugim oblastnikom. Zahtevali smo srečanja z njimi. Z njimi smo se dobivali z jasno izraženimi napisanimi zahtevami, ki smo jih tudi pojasnili. Tako, da ne bi imeli nobenega izgovora, češ, da nas niso razumeli, kaj pravzaprav hočemo. Potem pa je nastopil Božič, oziroma čas Božiča. In ljudi na cesti je bilo vse manj. Na samem začetku decembra se nas je zbralo manj kot 100 ljudi. Kaj storiti v takšnem primeru? Ljudje so obupavali, rekli so, nima smisla, nobeden nas ne posluša. Zadeve preprosto ne moremo speljati, ne moremo doseči tega, kar hočemo. Kaj smo storili takrat? Poslali smo obvestilo, v katerem smo povedali, da spoštujemo božično tradicijo, in da ljudi
Vabimo, da Božič preživijo in praznujejo svojimi ljubljenimi, najbližjimi, z družino, prijatelji, da se preprosto spočijejo. Medtem ko bomo mi pri glasovih ljudi v njihovem imenu, kot njihovi zastopniki, stali pred zgradbo parlamenta, vsako soboto še naprej, dokler tudi preostali ne bodo pripravljeni, da se nam ponovno pridružijo po Božiču. Ne le to, na ta način bomo zrcalili tišino, s katero nam je postregla vlada, ki se ni odzivala na nas, in da bomo tudi mi v tišini protestirali pred zgradbo parlamenta. I got an idea. Tako sem prišel na idejo in prosim ljudi, da se srečamo ponovno pred zgradbo parlamenta 20. januarja po Božiču, takrat, ko se tudi poslanci bodo vrnili svojih počitnic in naj se bolj prinesejo kozice, ponve, vse lonce, ki so jih pač našli, tako da nas bodo tudi poslanci jasno in glasno slišali. Zaradi tega, ker je nastopil čas, da postanemo vidni v njihovih očeh. Preveč mesecev, preveč tedno so nas preprosto ignorirali. Na tisoče in tisoče jih je prišlo in skupaj smo 4 dni neprestano stali pred parlamentom in glasno protestirali, kričali, tolkli po svojih loncih in pombah in po vsem, kar smo pač imeli in kar je lahko proizvedlo glasen zvok. In ko je nastopila noč, ko je nastopila tema, smo prižgali kresove. Česa takšnega na Islandiji nismo nikoli poprej doživeli. Seveda so se mediji odzvali so se s tem, da so objavili intervjuje jokajočih soprog policistov in da so grdo govorili o nas, groznih protestnikih, ampak mi smo vztrajali. Poleg parlamenta je cerkev, v kateri so tisto sredo popoldne imeli pogreb. Ko smo izvedeli, da je pogreb, smo izkazali svoje spoštovanje do pokojnika in žalujočih, smo umoknili in odšli. V trenutku pa, ko je bil pogreb končan, smo se vrnili. Četrtek popoldne je postalo jasno, da se nasilje stopnjuje. Pozno tisto noč je nekaj upitih oseb, ko so se vračali iz raznih pubov, začelo metati kamne na policiste, ki so varovali zgradbo oziroma pisarno ministerskega predsednika. Situacija je postala nevarna, ampak tudi takrat smo protestniki pokazali pravega duha in smo oblikovali živi zid, s katerim smo se postavili pred policiste in tako se je prenehalo metanje kamnov. Early next morning, tako naslednje jutro sem poklical vodjo tako imenovane oranžne vojske in nekaj ur pozneje so predstavniki oranžne vojske stopili pred policiste in od takrat naprej nismo več imeli težav z nasiljem. Nismo pa nehali svojim delom, še naprej smo bili glasni in še vedno smo prižigali kresove. Vse, ki so podpirali miroljubne proteste, smo prosili, naj nosijo na sebi nekaj oranžni barvi. In nekaj časa je bil ves Reykjavik pravzaprav preplavljen oranžno. Največji protestni shod je potekal na soboto 25. januarja, naslednje jutro, na nedeljo 26. januarja, je ministerski predsednik odstopil skupaj z upravo finančnega nadzornega organa. Dan pozneje je odstopila tudi preostala vlada. Malce teže je bilo z upravo Nacionalne banke, ampak tudi ti so morali končno pobrati šila in kopita mesec dni pozneje, 26. februarja 2009. V tistem trenutku so bile izpolnjene vse 3 zahteve naše revolucije loncev. Našim poslancem smo dokazali, da so oni tisti, ki služijo ljudem in ne obratno. To je bil res
krasen prikaz demokracije. Takrat je tudi nastopil čas zame, da se umaknem. In tako sem tudi storil. Od takrat je minilo 5 let in v teh petih letih se je veliko zgodilo. This was a great demonstration of democracy. This was also a time for me to withdraw, and I did. 5 years have passed, and many, many things have happened. In the Cutlery Revolution, we insisted that a new constitution should be written. V sklopu naše revolucije smo ustrajali, da moramo tudi ponovno zapisati našo ustavo. To smo dosegli brez posebnega boja. Prejšnjo ustavo je namreč zapisal en zaspan javni uslužbenec nekje tam v uradu Kevenhavna. Usiljena nam je bila strani danskega kralja leta 1873 in potem ratificirana leta 1944, ko je Islandija postala republika. Takrat nam je bila tudi dana obljuba, da bomo takoj, ko bo to mogoče, ponovno pregledali ustavo. Ta obljuba je bila podana 69 let nazaj. Že med drugim tednom revolucije Loncev, oktobra 2008, smo zahtevali novo ustavo in s to zahtevo smo ustrajali, dokler nova vlada leta 2009 naše zahteve ni slišala in na to tudi reagirala. 16. junija 2010 je tako Althingi sprejel zakon o ustanovni skupščini, ki je določil, da bo nacionalni forum, ki bo združeval približno 1000 ljudi, se srečal pred prihajajočimi volitvami v tako imenovano ustanovno skupščino. Vsi državljani, ki so imeli že volilno pravico, so lahko sodelovali pri pripravi in pisanju te nove ustave. 500 ljudi se je odločilo, da bi želeli sodelovati in izmed teh 500 jih je bilo potem 25 izvoljenih na posebnih volitvah, ki so potekale 27. novembra 2010. 25. januarja 2011 je zaradi določenih pritožb, češ naj bi prišlo do določenih napak pri samem glasovanju, Vrhovno sodišče Islandije razveljavilo rezultate te volitve. Še istega dne pa je parlament začel razpravljati o tem, ali naj nadaljuje s procesom priprave nove ustave ali ne. Takrat se je parlament na podlagi svoje razprave odločil, da bo teh 25 izvoljenih predstavnikov ljudstva še vedno delovalo znotraj tako imenovanega ustanovnega sveta in tako se je priprava nove ustave lahko nadaljevala. The writing of the new constitution was an incredible experiment of direct democracy. Pisanje nove ustave je bil neverjeten preizkus neposredne demokracije. Teh 25 izvoljenih predstavnikov ljudstva jo je pisalo pod neposrednim nadzorom in upoštevanju nasvetov, ki so prihajali od nas vse, prek Facebooka, prek Twitterja, prek raznih elektronskih sporočil, smo vsi lahko prispevali pri pisanju nove ustave. Poslušali so nas, pogovarjali so se z ljudmi. Po 4 mesecih težkega dela so predali novo ustavo parlamentu 29. julija 2011. Tistega dne je bila nova ustava predana predsedniku parlamenta, češ naj ta nova ustava bo tudi sprejeta. V spremnem pismu so zapisali, da so se člani sveta strinjali, da bo parlament omogočil vsem državljanom, da bodo lahko glasovali o novi ustavi, preden bi parlament sam obravnaval končno različico. Zaradi poznavanja situacije in zaradi zahtev, ki so prišle strani državljanov,
se je islandska vlada odločila marca 2009, da bo ustanovila posebno delovno skupino, ki bo preiskovala finančno plat celotne zgodbe. To naj bi vodila preiskovalka, znana prav na tem področju finančnih kaznivih dejanj, Eva Joly. Za njo so nekateri slišali že poprej. Slišali so o tem, kako pogumno se je spravila nad korupcijo v Franciji, kjer se je med drugim spravila na nekdanjega ministra Bernarda Tapieja in na banko Credit Lyonnais. Navzlic smrtnim grožnjam je pogumno obravnavala zadevo in odkrila kar nekaj primerov goljufije, kar je privedlo tudi do obtožbe desetine ljudi, ki so delovali znotraj naftne industrije. Tako smo Evo Joly povabili k nam na Islandijo in Eva Joly je pristala, da bo delala kot glavna svetovalka za to delovno skupino. Zaenkrat še čakamo na rezultate te preiskave. Doslej pa smo že videli, da so številni izmed naših najpomembnejših bankirjev bili pripeljani na zaslišanje ali tudi priprti. Parlament je želel obtožiti tri nekdanje ministre. Vse se je končalo pa vendarle s tem, da so pred sodiščem obravnavali primer nekdanjega ministerskega predsednika Gera Harda, ta je bil priveden na sodišče, pred sodišče leta 2012. No in potem smo v sklopu tega sodnega procesa lahko videli celotno politično in bančno elito, ki je seveda nastopila pred sodnikom tako, kot je bilo pričakovati. Izpadla je kot skupina povsem nekompetentnih in nadvse koruptivnih ljudi. Naj povzamem njihovo obrambo z njihovimi lastnimi besedami, ker je to najbolje. Govorili so, nič nisem vedel, nič nisem videl, nič nisem razumel, tega nisem hotel, tega nisem naredil, sploh me ni bilo zraven. Gera Harda so prepoznali za krivega, češ naj ne bi pravilno obvestil nekdanjih ministrov o resnični zgodbi, ki se je skrivala za krizo iz leta 2008. Po drugi strani pa je bil oproščen resnejših obtožb, ki bi lahko privedle tudi, če bi bil prepoznan za krivega, do zaporne kazni. Has anything changed in Iceland? In če me na koncu vprašate, ali se je karkoli spremenilo sedaj 5 let po revoluciji Loncev, lahko odgovorim, da, spremenilo se je. Ampak v glavnem zaradi tiste ključne besede, zavedanja, kaj je treba in kako je treba delovati. Aprila letos so žal politične stranke, ti prav tisti ljudje, ki so bili odgovorni za finančno krizo leta 2008, prišli spet na oblast. Ljudje so se vprašali, pa kako se je lahko to zgodilo. Vsem nam je dejstvo, da so ponovno prišli na oblast jasen dokaz, da je sistem preprosto skorumpiran. Sicer na to oblast ponovno ne bi prišli. Ampak dejstvo, da so prišli na oblast, jasno kaže, da je znotraj naše ustave ena velika napaka. In sicer po ustavi prebivalci Reykjavika svojim glasom podajo en sam glas. Njihov glas velja kot en sam glas. Vsi tisti pa, ki živijo zunaj Reykjavika, njihova teža glasu je večja, velja za en glas in pol. In tako se je zgodilo, da so takšni politiki premeteno se preselili iz glavnega mesta, spremenili so svoj naslov, kar seveda ni sprejemljivo. Zato se bomo še naprej borili. Ampak če me vprašate, po svoje tudi dobro, da so spet na oblasti. Čas je že, da malce počistijo za sabo, saj so dovolj naredili. Ko sprašujem ljudi, kaj si o tem mislijo, pravijo, dajmo jim nekaj mesecev, ampak če potem ne bojo naredili nič pravega in konkretnega, potem se pa borba spet začne. Dragi prijatelji, najlepša hvala.
kar nekaj časa vzame, če podaja človek govor, ki ne bi trajal pol ure in ga je treba sproti tolmačiti. Zato se vam želim še enkrat zahvaliti. Krasni ste, da ste zdržali toliko časa in ste me poslušali. Najlepša hvala še enkrat. Če ni vprašanj, potem bi se še enkrat ob koncu zahvalil za to, da ste prišli in vam obljubil, da bom vaše sporočilo prenesel tudi svojim sodržavljanom. Zaradi tega, ker sedaj, ko zapustim Slovenijo, potujem nazaj domov, potem pa grem naprej med drugim na Novo Zelandijo. V zadnjih treh letih namreč zelo veliko potujem. Želel bi povedati, da je neverjetno, kako mediji pravzaprav vse zataškajo in nič ne povedo. Šele sedaj, ko sem obiskal Slovenijo, sem izvedel neprimerno več o vaših protestih, ki so sploh bili prikazani v naših medijih, za katere se pri nas na Islandiji nič ne ve. Tudi v Kanadi že 6 mesecev protestirajo, pa zato še nihče ni slišal. In podobno velja tudi za Španijo, tudi v Španiji protestirajo. Pa me zanima, ali ste slišali za to. Po celem svetu so milijoni, milijoni ljudi, ki protestirajo. In tudi mi bomo še naprej protestirali. Še enkrat najlepša hvala in vsem prijetno noč in večer. There are millions and millions of people all over the world protesting. And we will continue. Thank you, my friend, for having me here. Have a good night.